Denis Arkič Vest, gospod Jelinčič, referendum. Rekli ste referendum, se pravi, vi se zauzemate za referendum za vstop Hrvaške v NATO, v Evropsko unijo. Tako je. Pa zdaj vi verjamete, da v teh dokumentih, za katere imate tudi vi clearance od NATO za pregledovanje, bo kaj spornega? Sporne so določitve meje. To je nesporno sporno. To je. Kajti Hrvaška je morala dati NATO paktu opredelitev, kje je njena meja. Katere meje bo recimo treba braniti in do kam bo smel NATO tudi iti, vkolikor Hrvaška vstopi. Ste pogledali morebiti dokumentacijo, ki je Slovenija predložila NATO, ko se je potegovala za članstvo oziroma dobila povabilo v članstvo? So to verjetno podobni dokumenti? Ja, zagotovo, samo zakaj bi tisto pregledoval? Zanima me, če v tistih slovenskih dokumentih tudi obstajajo te predlogi, katere meje bo branila Slovenija, se pravi tudi mejo južno? Ne, tega nisem pregledoval, ker me tudi ne zanima, kaj je. Mi smo v NATO, jaz sem sicer, naša stranka je bila proti vstopu v NATO, ampak ljudje so se na referendumu odločili in vkolikor so se Slovenci in Slovenke odločili za vstop Slovenije v NATO, moramo obvezno jim dovoliti tudi, da se odločijo za vstop Hrvaške v NATO. Še eno vprašanje, če lahko, evropske volitve, govorili ste in kritizirali Evropski parlament, bo SNS kandidirala na teh volitvah, boste vi nosilec liste? O tem se bomo še pogovarjali, časa je še dovolj, še ogromno časa in je brez veze zdaj izgubljati energijo za tiste volitve, ki bojo čez 5 mesecev. Referendum za vstop Hrvaško v NATO in Evropsko unijo, torej oba referenduma? Ja, samo ločeno. In v vsakem primeru? Absolutno. Ne glede na to, kaj ti dokumenti, ki jih boste videli, pokažejo? Tako je. V vsakem primeru. Tako je. Na kakšen način... Jaz sem prepričan tudi, da ne bomo dobili vseh dokumentov. Uh-huh. Na kakšen način referendum z podpisi poslancev? Ja, poslanska skupina ima pravico vložiti zahtevo za referendum. Bojimo se seveda, da bo državni zbor našel milijon razlogov, da se ta referendum ne dovoli, ampak mi bomo vztrajali, še zmeraj ostane pa tisto na koncu, na cesto. Uh-huh. Kaj pa želite doseči s tem, da pošljete ljudi na cesto? Ja, mislim, da je razlog enostaven in da je pojasnen že s tem, da zahtevamo referendum. Ampak kaos na cesti, ne, zahteva po referendumu iz ulice, ne, do kam lahko to pripelje, do gorečih avtomobilov, ne vem, kontejnerjev za smeti, do kakšnega jajca v državni zbor, vlado? Vse to je že bilo. To je že bilo, ko so študentje štrajkali, da nimajo kaj za jest, pa so jajca pa jogurte v parlament na tam. Jaz sem še eno vprašanje, prej ste dejali, da se vam zdi, da premijer pohaja sapa in da se bojite, da bo Slovenija na koncu popustila. Malo se to občutek tudi potem, vem, da ne da morate govoriti, kaj je Ren včeraj predlagal Pahorju, ampak malo ste občutek potem, ja, kaj vam je Pahor predstavil? Ja, sem povedal, da imam tak občutek. Se pravi, da se vam zdi v nasprotju s tem, kar je slovenska vlada včeraj najbolj, oziroma premijer Pahor rekel, da je Evropska komisija na strani Slovenije. Vi ste dobili drugačen občutek po tem, kar je Pahor danes povedal? Jaz sem že povedal, da je veliko evropskih poslancev podkupljenih se strani Hrvaške na ta ali drugi način in da ti poslanci morajo izpolniti tisto nalogo, za katero so bili plačani. To govorite o poslancih na splošno evropskih, ne o naših? Ja, ne o naših, ne o naših. Kaj pa Evropska komisija, je predlog, ki ga Evropska komisija spremljiv recimo za Slovenijo? O tem predlogu smo se dogovorili, da ne bomo debatirali. Referendum, vaša poslanska skupina nima dovolj, mislim, da potrebujete 10 podpisov? Ne, mislim, da se da samo zgolj kot poslanska skupina, da zahteva in se more to ugoditi. Mislim pa, da bo, lahko se zgodi, da bo zahteval referendum tudi državni svet. Lahko se zgodi tudi, da ga bo Slovenska ljudska stranka. Če bo tako, bo fronta saj še močnejša. A je tudi Evropska komisija podkupljena, člani komisije? Pustimo to, to bo enkrat drugič bom povedal. Zanima me... Kajti Evropska komisija je tako oska, da ob decidirani izjavi me lahko kdo toži. Dokazovati je pa, mislim, dokazati se seveda da, vendar je po slovenski zakonodaji tako, da poslanec sicer ni kazensko odgovoren,
je pa civilno odgovoren. To se pravi, da lahko dobim z ene strani kakšno tožbo in seveda je bom plačal, ker naša sodišča so pač takšna. Poslanec namreč nima imunitete. Ima samo imuniteto pred kazenskim pregonom. Je pa na strani Hrvaške torej komisija? Bolj. Nedvomno. Kašnik, pravite referendum, kakšni so pa ti ukrepi, za katere se bojite, da bi državni svet dokazoval, da ni možno imeti referenduma? Ne državni svet. Državni zbor, pardon. Veste kaj je, išče se dlaka v jajcu in narobe postavljen stavek je že lahko razlog, da se referenduma ne dovoli. Pa tudi pravilno postavljen stavek je lahko razlog, da se referenduma ne dovoli. To se je že zgodilo. Se vam zdi, da bi z referendumom prispevali še večjim nekako nesoglasjem med dvema narodoma, med hrvaškim in slovenskim, in da bi lahko v, naprimer, v sezoni turizma Slovenci imeli probleme, ko bi odhajali na Hrvaško? Hudičevo žalostno je, da se državna vprašanja na koncu spustijo tako nizko, da je vprašanje turističnega prometa tukaj. Jaz mislim, da v drugi svetovni vojni, ko so se partizani uprli, tudi ni bilo vprašanja, ali bojo še turisti pol hodili po vojni sem ali ne, ampak je bilo, šlo je za domovino in tudi zdaj gre za domovino. Ampak ne nazadnje, te turisti so tisti, ki potem glasujejo, ne? In kako prepričati ljudi, da glasujejo za oziroma proti vstopu Hrvaške v EU in NATO, potem pa grejo mirno na morje svojim prijateljem in ja, svojim vikendom. To morate pa tiste vprašati, ki hodijo na Hrvaško na morje. Jaz od leta 92 nisem bil na Hrvaškem na morju in tudi na nobenem hrvaškem zdravilišču ali te podobne. Na hrvaški televiziji pa gostujete? A seveda, ampak govorim v slovenskem jeziku, za razliko od štirih tistih, ki so šli kimat gospodu Stankoviću, in ki so se pravzaprav lizali s Hrvaško in Hrvatom delali uslugo. Glede tistih podkupnin fantkov v posteljah določenih poslancev, kot sem razumel, ne? Imate za to dokaze? Imam. Vas, tudi če vas tožijo določeni? Zato pa nisem imen govoril. Imate pa tudi imena? Imam. Hvala. Hvala lepa. Hvala.